Na glavnem odru festivala Lent se je odvijal multimedijski spektakel Sozvoča Slovenije, ki je pod vodstvom harmonikarja in skladatelja Janeza Davča predstavil slovensko ljudsko izročilo v sodobnih in živih priredbah. Projekt je vseboval tudi veliko vizualnega gradiva, zato je vsaka skladba bila ne le paša za ušesa, temveč tudi za oči. Z nami je vodja projekta Sozvoča Slovenije, Janez Davč. Lepo zdrav. Zdravo, živjo. Zanima me, komu in kdaj se je utrnila ideja za ta projekt? Komu in kdaj? V bistvu ta projekt Sozvoča Slovenije, Sounds of Slovenia, je zdaj že kar nekaj let aktiven. Začel sem ga jaz. V bistvu potreba je bila po enem res vrhunskem projektu, ki bi predstavljal slovensko tradicijo, slovensko raznolikost, predvsem v tujini. In prvič smo nastopali leta 2008. Potem pa nimamo zelo veliko nastopov, ampak tiste, ki imamo, so pa res lepi in posebni. Ne? Tako da to zdaj vsa ta leta nekako pod sloganom oziroma z željo potem, da pokažemo, kako pomembno je spoštovanje raznolikosti, ne samo v kulturnem, ampak tudi v gospodarskem in političnem smislu. Kako pa potekajo vaše priprave, glede na to, da vas je tako veliko število? Ja, to pa je kar projekt, moram reči. V bistvu se moramo dobro organizirati, tudi zelo glasbeniki so res veliki profesionalci, ker se pripravijo pač na vajo v nulco in potem res imamo vedno zelo malo vaj, ne upam povedati, koliko malo vaj, za recimo en tak projekt, kot je danes. Ampak vedno blazen užitek, no, to vse skupaj. Mogoče lih zaradi tega, ker pride do te, da vsak v bistvu od teh glasbenikov je član kakšne znane slovenske skupine ali celo večjih skupin. Ne. Tukaj pa je nekako ten sindikalni izlet. Ne. Gremo na Lent, avtobus in cel dan tonska in žurka in se imamo fajn in pa še muziciramo. Ne. Povejte mi še prosim, po čem se najbolj razlikujejo te vaše priredbe od originalov? Je v bistvu nekako probamo združiti tradicijo z spoštovanjem do izvira, z današnjim pač odnosom do glasbe. Ne? In tudi mislim, da je na nek način tudi to ljudska glasba, kar mi tukaj igramo. Pač 2012 smo. Ne? Glede na to, da ste že drugo leto zapored na Lentu, imate še mogoče kakšno sporočilo za vaše občinstvo in kaj za vas pomeni lentanje? Ja, Lent je za mene najboljši festival, daleč na okrog. Ne. Res kompliment ekipi, ki vsa ta leta toliko dogodkov, toliko intenzivnost gosti, tudi ima občutek za vse žanre in za vse zvrsti. Ne. Eno redkih festivalov, ki recimo ima toliko zaupanja, da tak pogumen projekt in ambiciozen, kakor je pač Sound of Slovenia povabi in že drugo leto zapored. Ne. To me blazno veseli in sem zelo hvaležen za to.